Dobar dan in dobrodošli v novicah, drage gledalke, spoštovani gledalci. To je Nova 24 TV. Kandidatka za zunanjo ministrico Tanja Fajon je danes na skoraj enournem zaslišanju pred zunanje političnim odborom državnega zbora predstavila vizijo, prednostne naloge in strateške usmeritve mladike, ki bo ponovem skrbela tudi za evropske zadeve. Tako je napovedala vrnitev verodostojnosti slovenske zunanje politike, ki bo usklajena in vključujoča ter dostojanstvena. Izpostavila je zavezanost vladavini prava in skupnim vrednotam Evropske unije, poudarila pa pomen dobrih odnosov s sosednjimi državami in podprla širitev Evropske unije na Zahodni Balkan. Kandidatka za pravosodno ministrico Dominika Švarc-Pipan pa je med drugim izpostavila vladavino prava kot ideal, h kateremu moramo vsi aktivno stremeti, ter naštela tudi nekaj načrtovanih zakonodajnih sprememb, med katerimi so implementacije odločb ustavnega sodišča, mednarodnih sodišč ali evropskih direktiv. Med prioritetami pa je izpostavila odpravo blokade imenovanja državnih tožilcev na vladi, nadaljevanje informatizacije pravosodja in skrb za mladoletnike v sistemu kazenskega pravosodja. Pristojna odbora sta obe kandidatki tudi potrdila. Vlada je na 382. dopisni seji sprejela sklep o prenehanju veljavnosti odloka o začasnih ukrepih za preprečevanje in obvladovanje okužb z nalezljivo boleznijo COVID-19 ter tako odpravila še zadnje preventivne ukrepe. Strokovna skupina za COVID-19 pa je predlagala prenehanje delovanja. Doslej sta bila v veljavi le še ukrepa o obvezni uporabi zaščitnih obraznih mask v dejavnostih zdravstva in socialnega varstva. Omenjeni predlog je bil sicer podan že 25. maja, za obvladovanje in preprečevanje pa naj se v prihodnje še zmeraj upoštevajo priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje. V posameznih zdravstvenih ustanovah bodo tako o uporabi mask odločale službe za preprečevanje in obvladovanje bolnišničnih okužb. Vlada je na seji prav tako sprejela poročilo o posebnem vladnem projektu za spodbujanje precepljenosti v populaciji proti COVID-19, glavni namen katerega je bilo spodbujanje precepljenosti predvsem pri osebah starejših od 50 let. Je pa trenutni minister za zdravje sklep o prenehanju delovanja svetovalne skupine že sprejel. Tržaški pisatelj Boris Pahor je po poročanju Radia Slovenija umrl na svojem domu v Trstu. Pahor je bil star 108 let, rojen pa je bil v slovenski družini v Trstu v času Avstro-Ogrske. Vse življenje je opozarjal na nevarnosti totalitarizma, v katerih žrtev je bil tudi sam. Med obema vojnama je sodeloval s slovenskimi antifašističnimi intelektualci in tigrovci, po izbruhu druge svetovne vojne pa je bil rekrutiran v italijansko vojsko. Poslali so ga tudi v različna nacistična koncentracijska taborišča, na tej izkušnji pa temelji tudi njegovo najbolj znano delo Nekropola. Po vojni je ustanovil revijo Zaliv, v kateri je somišljeniki zagovarjal tradicionalno demokracijo proti enopartijskem sistemu bivše države. Bil je prejemnik številnih priznanj, tako domačih kot tudi tujih. Ob njegovi smrti pa so se oglasili tudi številni slovenski in tuji politiki ter kulturniki. Tako je premier Janša zapisal, da je umrl eden največjih slovenskih pisateljev, vlada v odhodu pa je izpostavila njegovo zvestobo slovenstvu, slovenski kulturi in jeziku, ki je navdih mnogim. Na izrednem zasedanju držav članic Evropske unije v Bruslju je bil skoraj dosežen politični dogovor 27-erice o prepovedi uvoza ruske nafte. Omenjeni embargo naj bi sicer bil del 6. svežnja sankcij proti Rusiji zaradi februarske vojne agresije na Ukrajino. Čeprav podrobnosti dogovora še niso bile znane, pa je znano to, da je madžarski premier Viktor Orban ob prihodu na vrh Evropske unije dejal, da dogovora ni. Delo pa naj bi na to potekalo na ravni veleposlanikov držav članic, akreditiranih v Bruslju. Osrednje sporočilo vrha naj bi bila po navedbah virov enotnost vseh članic evropskih integracij glede embarga. 6. svežen sankcij tako vključuje embargo na surovo nafto in naftne derivate, ki v Evropsko unijo pridajo po pomorski poti, začasno pa je dovoljen uvoz surove nafte po naftovodih. V ruskem mestu Melitopol na jugovzhodu države sta bili v eksploziji ranjeni dve osebi. Novico so sporočile lokalne oblasti, ki so jih nastavili okupatorji, mesto samo pa se nahaja pod rusko nad oblastjo. Krivdo za eksplozijo pripisujejo Kijevu, šlo pa naj bi za eksplozijo vozila oziroma za teroristični napad. Kot so še prepričani v Melitopolju, naj bi bil namen eksplozije destabilizacija mirnega življenja v mestu, kakor tudi vojna ukrajinske vlade proti civilnemu prebivalstvu ter mestni infrastrukturi. V eksploziji sta bila poškodovana humanitarna prostovoljca, in sicer 28-letnica ter 25-letni moški. Melitopol so Rusi sicer zavzeli v prvih dneh vojne v Ukrajini, pri tem pa naleteli na silovit odpor lokalnega prebivalstva.
Poglejmo si še vreme. Po nestalnem vremenu ob koncu tedna nas ponekod dež, oblačnost in nizke temperature spremljajo tudi na začetku zadnjega tedna v maju. Kaj torej pravijo meteorologi, pa poglejmo v vremenski napovedi. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno z občasnimi krajevnimi padavinami, na jugozahodu lahko popoldne nastane tudi kakšna nevihta. Najvišje dnevne temperature bodo od 19 do 23, na Primorskem do 25 stopinj Celzija. V sredo bo delno jasno, zjutraj bo po nižinah nekaj megle. Popoldne bo nastalo nekaj ploh ali neviht. Topleje bo. V četrtek bo večinoma sončno, popoldne bodo predvsem v severni Sloveniji možne nevihte. Nad srednjo Evropo je območje enakomernega zračnega tlaka. Od vzhoda v spodnjih plasteh ozračja k nam doteka hladen in precej vlažen zrak. Prišli smo do konca še enih novic, drage gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, ker ste jih spremljali v naši družbi na Nova24TV. Zopet se vidimo pri večernih novicah, do takrat pa lep pozdrav.